Pozdravljeni, dragi poslušalci in poslušalke, ki nam sledite v pogovoru. Jaz sem Teja, študentka in borka za bolj zeleni svet. Tu pa predstavljam AJA Mladinski center Mengeš. Podcast, ki ga snemamo, je del evropskega Erasmus projekta Scale Up Cycling, na katerega smo se podali v Mladinskem centru. Med nami tudi lepo pozdravljam Vesno Mitrović, ki se nam pridružuje kot predstavnica splošne javnosti z veliko profesionalnih izkušenj na področju upcyclinga. Vesna, te lahko prosim, da se sam malo predstaviš. Super, hvala. Živijo. Moje ime je Vesna, se ukvarjam z arhitekturnim in produktnim oblikovanjem. Študirala sem na fakulteti za dizajn, kasneje še na višji šoli za lesarstvo, ker sem se želela pač malo več poglobiti v oblikovanje materialov. Zdaj pa v bistvu z partnerjem, z možem, prenavljava eno staro vernikularno arhitekturno dediščino tukaj na Kozjanskem, tako da so moji dnevi polni, veliko je raziskovanja kulture bivanja in v bistvu sonaravnega raziskovanja. Tako na kratko. Ok, super. Se mi zdi, da je takih velikih tem se že ponuja samih. Tule za naš podcast je itak to vse strašno zanimivo. Se bova pa midve najbolj fokusirali na upcycling, ampak v bistvu jaz mislim, da se to vse povezuje. Ja, v bistvu ja. Tako da midve sva tudi rekli, da bova govorili tudi na področju gradnje, pa notranje opreme, pohištva. Raziskali bova tudi to vprašanje, splošna javnost v Sloveniji pozna upcycling oziroma do kolike mere in če ga sploh razumeva kot nekaj pomembnega. Tako da ja. Kaj v bistvu zate pomeni upcycling? Koliko upcyclaš v svojem življenju? Ja, kaj zame pomeni upcycling? Zame pomeni upcycling v bistvu nek tak, jaz bom temu rekla, kratkoročna rešitev na današnjo družbo oziroma na to produkcijo današnje družbe. Zakaj? Zato, ker se mi zdi, da je še bolj trajnostno je v bistvu oblikovanje produktov, ki so bolj kakovostni in pa sonaravni in pa hkrati uporaba manj stvari, se pravi, da odrastemo od, se pravi, odrast, se verjetno poznate to gibanje, ki je odrasti. Da v bistvu živimo bolj minimalistično, kot smo zdaj navajeni s to kapitalistično potrošnjo in produkcijo. Tako da je meni tak en most med tem, da gremo spet v sonaravno kulturo bivanja in tem, da imamo že v bistvu tule stvari, ki jih lahko ponovno uporabimo. Če upcyclam v svojem privat življenju, ja. A je bilo vprašanje privat? Ne vem. V privat tudi v privat življenju. Tako poslovno in kot privat življenju v bistvu uporabljam upcycling oziroma ponovno uporabo. Se mi zdi tudi ful lep, sicer sta dve besedi, ampak izraz ponovna uporaba je v bistvu upcycling, ker večinoma ljudi sploh ne vejo, kaj je upcycling. Ja. Ok, super. In tako praviš, da v bistvu ti dosti to delaš tudi doma in da nekako razumeš, da je to gibanje, ampak to je tudi nekaj takega, kar je nujno za, to zdaj s svojimi besedami, ampak pač, da je nujno v svetu, kjer v bistvu produciramo preveč stvari, in ki ima omejene resurse. A se mogoče spomniš, da je tako prvič, da si izvedela za upcycling, pa da si pomislila, wow, to pa ima smisel? Ja, v bistvu ne vem, a sem slišala za to že pred faksom, ampak da sem se pa še bolj temu posvetila, sem se pa v bistvu res na mojem prvem faksu na fakulteti za dizajn, kjer smo v bistvu imeli že v to smer neko vzgojo, da temu rečem, da se pač tudi osredotočamo na sonaravno oblikovanje. Tako da to mi je bilo kar zanimivo in me tudi nadalje podprlo v to smer, da sem že tako od malega se mi zdi bolj, pa jaz sem bila še tista generacija, ki nismo imeli toliko igrač, pa smo se s palčkami v mestnem parku Maribor igrali, pa z lužami, pa blatom, tako da. Super. Kaj pa meniš, mogoče ti si imela srečo ali pa ne, da si za to izvedela že na faksu?
Kaj pa meniš, da je tako slovenska javnost? A pozna upcycling? A je to v Sloveniji znan pojem? Ja. Jaz mislim, da ne vem, koliko je znan pojem. Jaz mislim, da se večinoma v slovenski javnosti uporablja beseda reciklaža. Zaradi tega, ker tudi stvari, ki so ponovno uporabljene, velikokrat ljudje zamenjajo za reciklažo. Tam jaz potem nekako najdem svoje polje, ker hočem malo osvetliti stvari, pa bi tudi zdaj mogoče se tega dotaknila, ker je recikliranje v bistvu visokotehnološki postopek, kjer mi recimo najbolj plastično lahko povem to na plastiki, se pač pretopi iste sorte plastike, se spremeni agregatno stanje in se vliva v nove kalupe za nove produkte. To je reciklaža, kjer se uporablja spet ponovno veliko energije, zato da se neka surovina predela v novo. Upcycling je pa, se pravi, ta krog preskoči ta korak, kjer dejansko produkt postane smet in se ga ponovno uporabi, da se mu doda neko novo življenje, se pravi, se ga prebarva, brusi, karkoli. To je zdaj sicer pri plastiki najbolj možno razložiti, potem se zatakne recimo pri kakih lesnih stvarih ali pa tekstilu, kjer je malo težje razložiti, ampak se tudi vidi razlika v tehnološkem procesu, oziroma dejansko upcycling ni tehnološki proces, lahko vsak posameznik to sam izvaja. In v bistvu, če prav razumem, v bistvu reciklaža vzame več, mogoče več dodatnih naprav ali pa več energije, da povrne. Dodatni resursi so potrebni za to, da ja. Sicer je čas posameznika tudi nekaj vreden, pa da kupiš recimo nek material, da potem prenoviš stvar. Ja, je nizkotehnološki proces. Okej. Praviš, da v bistvu vidva s partnerjem v bistvu tudi prenavljata neko staro arhitekturno dediščino in uporabljata tudi upcycling. Na kakšen način vidva pol upcycling, ki pravijo, da je mogoče malo lažje od recikliranja? Kako ga uporabljata pri vajinem projektu osebnem? Midva zdaj sicer praviva, da se ukvarjava s permakulturno gradnjo, ker naravna gradnja mora uporabljati materiale, ki so sonaravni. Se pravi, da se uporabljajo materiali, ki so bili uporabljeni v starem tem stavbarstvu. Dejansko za ovoj stavbe sva uporabila ta stara gradiva oziroma stara nova gradiva. Se imamo v Sloveniji še zmeraj tudi mojstre, ki dejansko na star način še žgejo apno, tako da sva za stene uporabila apno. Potem, kjer sva pa upcycling uporabila, je pa recimo, da dam en plastičen primer, v medetažni konstrukciji, ki sva ohranila, leseno recimo, je že to bil upcycling, ker sva ohranila stare tramove, pa sva jih prenovila oziroma sva jih statično ojačala tam, kjer je bilo potrebno. Hkrati sva pa upcycling uporabila v izolaciji medetažne konstrukcije, kjer sva, to je res zanimiv primer, kar se dogaja tudi recimo na področju mojega strokovnega delovanja. Je en gospodič gradil novo izolacijo v svoje ostrešje, potem je pa kasneje od enega drugega projektanta izvedel, da pa bi bilo boljše, če bi eno drugo izolacijo uporabil, in je tisto pobral ven in je bila njemu odpad in je dal novo. In sva midva našla na Bolhi in sva kupila praktično novo izolacijo, ki bi jo dal v smeti. Tako da na ta način potem kombinirava midva, rečeva, permakulturna gradnja, da ni naravna, ker je pač po vzoru narave, ki ne proizvaja odpadkov, tako da sva že uporabili. In praviš, da vidva v bistvu delata po permakulturi, ne? Kako tudi permakultura nekako najde prostor v tej vajini viziji, če lahko rečem? Kaj nameravata s to hišo? To je v bistvu bo za vaju selitvena, ali kakšen je projekt? Lahko kaj več poveš, podeliš? Ja, to je projekt, ki z njim živijo v bistvu zadnje 4 leta, tako res v neke ekstremne pogoje sva se dala, oziroma robne pogoje, kot temu reče permakultura.
Tako, ni niti na meji cone udobja, ampak je čez mejo cone udobja zame. Zato, ker sva res 4 leta živela brez kopalnice in ja, tudi za raziskovanje te kulture bivanja, da zdaj vem tudi, kaj človek dejansko potrebuje za neko preživetje. Tako da ja, v bistvu je bil nama učni poligon, zdaj pa tudi odpirava počasi vrata, da ustvarjava tule delavnice za mlade, starejše, kogarkoli, ki bi se radi podučili o naravni gradnji, prenovi, da se da tak objekt tudi prenoviti. Sva že imela v bistvu tule tudi oglede in so rekli, wow, nismo sploh se zavedali, da se da tak objekt prenoviti. Vizija je bila tudi ohraniti malo tega arhitekturnega korpusa čudovitega, ki je hiša iz leta 1837, kamnita, tako da imava izkušnja, kako jo statično sanirati, kako hidrološko sanirati, kako jo v bistvu narediti po meri za sodobno bivanje človeka. Tako da v bistvu bo en tak, vidiva to najino posest kot neko stičišče tako permakulturne gradnje, sonaravnega načina bivanja, kakih delavnic, prenove pohištva sem že tudi imela po izvedovanju, če bo kaj takega. Za čist permakulturne stvari zemeljske, se pravi za vrtnarjenje, za gozdni vrt in podobno, pa hkrati tudi osebnostna gradnja in poslovna gradnja, ki je pač moj mož poslovni coach, tako da bo tudi to pokrito. Poslovni coach. Wow. Ja. V bistvu, se tudi ti, a ne, če jaz prav razumem, je oblikovalski studio Mitra nastal pod tvojim delom. Ja. Ok, bi šla mogoče kar na to, ker se nekako navezuje, ker praviš, da imata vizijo in da bi v bistvu povezala ne le z delavnicami, ampak pač tudi v nekem svetovanju ali pa coachingu na tem področju oblikovanja. Torej, to oblikovalski studio Mitra tudi ustvarja projekte na podlagi vzorcev naravnega okolja, kakor je tudi zapisano na spletni strani. V čem se nekako specializirate oziroma kaj se počne v tem studiu? Ok, to je studio v bistvu, ki se ukvarja večinoma, zdaj imam specializacijo v oblikovanju interierja, in pa tudi v bistvu nekega mentorstva v samoprenovi starejših objektov. Bi pa rada tudi zdaj razvila, pa zavila razvoj v sonaravno oblikovanje produktov. Tako da je v bistvu ena taka pisana od, se pravi, interierja za novogradnje ali pa prenove, sicer se trudim svojim strankam predočiti tudi naravne materiale in pa ponovno uporabo pohištva, do nekih mentorskih programov za samoprenovo ali pa prenovo, kakorkoli tudi, če se človek odloči, da bo potem dal izvajalcu v prenovo, je tudi mentorstvo na tem področju, ker večinoma so trgovci, ki pol prodajajo svoje produkte, pa so ponavadi ljudje čisto zmedeni, kaj naj bo prvi korak. A ne, ker če se lotiš prenove objekta, ne potrebuješ nobenih pravnih papirjev, a ne, če ni rekonstrukcija, če je samo prenova. In potem tule v tem bazenu so pol ljudje izgubljeni, ker če moraš pridobiti papirje, če imaš nek stik z arhitektom, tu pa v bistvu ne vejo, kako naj se loti, če nimajo teh izkušenj. Midva pač imava, sva oba iz FOH-a, ki je moj mož gradbeni inženir in jaz oblikovalka interierja, tako da sva super to lahko združila. Ja. Tako da, zdaj pa še ti produkti, no, kar pa tudi zdaj malo s Knofom razvijam, neke za upcycling produkte, rada bi pa tudi v svojem studiu še za te res sonaravne produkte. A lahko daš mogoče primer kakšnega sonaravnega produkta, samo toliko, da si jaz in poslušalke lažje predstavljamo? Ok, sonaravni produkti jaz vidim v to smer, da so v bistvu iz surovin, ki jih najdem v naravi in jih dejansko lahko dam na kompost, a ne. Od tega raziskovanja, kako iz nekih, predlani sem bila na delavnici, ko smo iz invazivnih rastlin v bistvu delali papir,
in kako v bistvu iz tega potem narediti, lahko delaš lučke, a ne, recimo iz takega papirja ali pa všeč so mi tudi recimo listki, ki jih od dreves. Je posebna tehnika, ker lahko umakneš to meso lista in ostane samo ta skelet, ki je ful lep in je za luč tudi fantastičen, ker proseva skozi svetlobo na zanimiv način. Taka igra v bistvu nek svetlobe, pa najbolj me, no, te luči, zatiskal v teh lučeh. Tako, ne, pa v bistvu glina je tudi čisto naravni material, tako da zdaj grem v to smer, tudi rada bi čisto obrtniško malo, tudi tle v okolici, kdo še zna kaj z rokami početi. So včasih, to za ni neka nova stvar, ki jo moramo razviti, v bistvu se jo moramo samo spomniti, zdaj tega so včasih delali vse, njihov material je bilo koruzno ličje, vrba, trave in tako, ne, tako da v bistvu na ta način so naravni produkti. Wow. Tako da v bistvu tudi korak naprej je korak nazaj v Točno to staro je. znanje. Ja, meni se zdi čudovito, da to delata tudi, se mi zdi, da je ta prav, da je res sta lih ujela trenutek, zaradi tega, ker mene je strah, da se to znanje pozablja in da tudi naravne gradnje se zdaj razvija, se zdi, kot da se razvija, ampak prej pa tega kar ni bilo. Oziroma, ja, smo šli v bolj moderno. Ja. Ja, ok, super, super. Žal, ampak tako je. Se mi zdi, da je tako refreshing slišati, no, tudi vajino zgodbo, pa ker vidim, da si res, da sta oba res skupaj pri stvari, da vam je to res glaven projekt. Omenila si Zavod Knof in praviš, da z njimi tudi sodeluješ in razvijaš neke dizajnerske produkte. Bi več mogoče povedala tudi tako na hitro zgodbo Knofa in mogoče kako se ti najdeš v tem? Ok. Jaz sem sicer Mariborčanka in sem tudi par let živela v Ljubljani, tako da sem se zdaj, ko sem se preselila pred 4 leti na Kozjansko, mi je bil kar tak podeželski šok. Zgolj zato, ker sem imela neke mreže že tudi poslovne, socialne pač narejene v mestih in sem v bistvu, ko sem prišla sem iskala neko tako bazo, kjer jaz lahko pristanem. In tako sem našla v bistvu razpis lani Centra za kreativnost, da pa Zavod Knof, ki je v bistvu tukaj blizu mene v Krškem, išče oblikovalce za oblikovanje, ne vem več, kaj je bil razpis, produktov. In sem se prijavila in smo v bistvu sodelovali pol leta, kjer smo razvijali produkt, tudi upcycling, kako stare iveralne plošče oziroma staro iveralno pohištvo, ki ga javni zavodi recimo dajejo v smeti, ko si prenavljajo pisarne. Kako zdaj to uporabiti, ker vsi vemo, iveral je res težko ponovno uporabiti, mislim, lažje je, tudi pri naju je bilo, mislim, midva imamo masivne omare, ki sva jih prenovila. Zdaj te iveralne, pa vedno novejše pohištvo več ne vem, kaj bi prenavljala, ne vem, kaj bi prenovila en Ikein Kallax, ki je praktično papir z ovit v plastiko. Tako da, izpred 30 let recimo iveral, pa še ima neko vrednost, neko trdnost, da se ga da uporabiti, tako da smo v bistvu razmišljali v to smer, kako bi te plošče uporabili. Hkrati pa se je pojavila potreba potem, da naredimo sejemski prostor, tako da sem pol oblikovala eno modularno steno, pradelno steno iz starih iveralnih plošč. V bistvu smo jih zbrusili, barvali, različne estetske, zaključne tehnike smo uporabili. In zdaj ta en modul je 50x50, širine 20 centi in si lahko sestavljaš Lego kocke, kakršnokoli predelno steno želiš. Na to lahko apliciraš, lahko je tabla s krede, lahko je pegwall, se pravi z vozniki, kamor lahko obešaš, se da poličkati za razstaviti produkte. Tako, en tak lušen produkt, ki ga še zdaj naprej razvijamo.
V bistvu je pa bil povod tudi zelena javna naročila, ker pač se gre vedno bolj v to smer tudi v javnih zavodih, da se mora trajnostno upoštevati. Tako da bomo videli, kam nas bo to popeljalo. To se je začelo lani poleti, tako da zdaj smo še res v razvojnih fazah. Smo pa že aplicirali, ker smo že imeli povpraševanje v občini Krško, smo za decembrsko okrasitev opremljali s tokratno na steno en prostor, kjer so izvajali delavnice za otroke. Tako da je že stala nekje izven naših okvirjev ta stena in je tudi v bistvu kar veliko povpraševanja, sploh pri teh samostojnih podjetnikih, no, kar rabijo za kakšne pop-up trgovine pa sejme in tako. Ja, jaz mislim, da je tako, kdaj se splača tudi eno stvar, se mi zdi, da zdaj to postaja hit, to postaja moderno, a ne? In da tudi, če oseba mogoče prihaja iz nekih drugih razlogov, ali pa vzgibov k upcyclingu, se mi zdi, da je več ljudi se odloča za to tudi, a ne to, da prihaja v javne zavode, pa na sejme, tako, vidi se, da se razširja, no, in zelo hitro, tako da super. Ja, meni se sploh zdi, da zdaj ta generacija vedno bolj zavedni tega, da je pač treba, ne, da ne bomo zmogli pač črpati in črpati zemlje. Vsekakor, pač nekaj takega, kar se ful pojavlja med mladimi, je ta climate anxiety, v bistvu, ke je glavni vir anksioznosti mladih, je glih to, da pač ne vejo, če bojo lahko živeli dostojno življenje na tej zemlji, če bomo taki do zemlji, kakršni smo. Tako da, ja, je prodorlo zelo globoko v neke rane mladih ljudi in se mi zdi, da je ta njihov odziv je edini, ki ga v bistvu premorejo tako. Tako da, ja, lepo je pač, da se srečamo tule na neki točki, ke nam je vsem pomembno. Jaz nisem dizajnerka, ampak mi je to zelo pomembno in sem vesela, da te lahko slišim tudi iz prve roke, kaj se res ustvarja in kaj še lahko. To ena stvar je tudi, ke si rekla, pa se mi je zdelo zanimivo, ke si rekla, da iz teh nekih kvazi modernejših kosov dizajnerskih, da se da težje jih upcycla, a ne. Si dala primer Ikea ali pa sklepam, da vedno, da zaradi povečane količine nekih umetnih materialov ali kako. Kaj misliš, da je v bistvu izziv upcyclanja mogoče teh modernejših produktov? Mislim, izziv je zato, ker pač so vedno manj trdni materiali, se pravi, ne moreš, ne, jaz ta, recimo, en Ikein, poznam ljudi, ki se sprašujejo, če lahko sploh prestavijo zdaj te novodobne Ikeine po hištvu, zaradi tega, ker se zdi, kot da se bo razpadlo, če samo prestavijo, recimo, ne. Jaz sem si naročila zato, ker sem hotela izkušnjo, da vidim, kako imajo oni od uporabniške izkušnje do tega, kako dejansko produkt izgleda. In sem si naročila njihov Kallax in je to je res sestavljeno je noter pač iz papirja, lepenke, satija je narejeno, a ne, zato da je pač ima ta volumen pa da ima trdnost. Ampak to, ko potrkaš, je pač votlo. Tako da je, res ne vem, mislim, nima več, ne vem, če dodaš takemu produktu vrednost, če ga prenoviš, ko odsluži svoje. Bi bilo boljše, po moje, da se ga loči plastika pa papir pa se ga reciklira. Če je to sploh možno, seveda, ne, ker lepijo to plastično folijo na papir, tako da ne vem točno, kako se to reciklira, ampak ja. Veliko lažje je bilo nama prenoviti ene 100 let stare omare, ke so pač še vsi spoji so lekteni in sploh žebljičkov noter, a ne. Ja, saj jaz upam, no, to bi te že zdaj vprašala, če lahko pol tudi objavimo kakšne linke, kakšne povezave, da če koga pokliče, da lahko se tudi nate obrne. Ja. Okej, super, no, Ja, zato ker se mi zdi, da lahko oboje, a ne, jaz imam Mitra studio, ke je res samo za interier, hiša Virstan, imava pa midva, ke pa je ta prostor. Tako da bi bilo fajn, če oboje, ja. Super, ja, z veseljem, zaradi tega, ker, a ne, zdaj v tem najinem pogovoru v bistvu samo nekje lebdiva po površini, da malo pregledava, kaj vse obstaja, kaj imava skupnega v interesih tukaj, da lahko malo raziskujeva. Za vse ostale pa, če kogarkoli zanima kakšna tema malo bolj, je pa, evo, dovoljenje tudi od Vesne, da ji pišete,
poklikate linke, kar bomo mi objavili tudi in podelili to na ostalih socialnih medijih, ne samo na YouTubu. Tako da, ja, da tudi veste, no, da pač informacije so tukaj in da se jih lahko uporabi. Ok. A bi mogoče podelila še tako nekaj iz tega projekta, ne, kaj vidva delata, ustvarjata to hišo, pa skupnost, pa delavnice. Kaj je bil tak nek izziv ob gradnji, a pa upcyclingu, ki ga nista mogoče videla, pričakvala? Kaj te je tako presenetilo? Če je kaj takega. Presenetila me je po mojem najbolj časovna komponenta. Pa tudi eni postopki, no, pridobivanja kakih papirjev, ker je bilo v bistvu kar nekaj stvari za urediti, tudi ke je prenova, ne, pa misliš, da ni papirjev, vseeno sva morala, ne vem, na novo narediti elektropriklop, že to je kar poseben postopek v Sloveniji, da dobiš nov elektropriklop, moraš biti kar mojster se z njimi pogovarjati. Ok. To mogoče, no, to balansiranje tudi med tem, da privat prenavljam, pa hkrati si posel postavljam, to mi je bil največji izziv po moje, zato ker me je ta prenova pa ta raziskovanje kulture bivanja, se pravi, ker nisva imela notranje kopalnice, te sili v počasnejši tempo, hkrati te pa poslovni svet sili v hitrejši tempo. To mi je bil največji izziv, pa neko presenečenje. Super. In koliko jo še bo, a ne, za podeliti? Definitivno. Saj nisva še zaključila s prenovo, tako. Kaj pa WC? Zdaj, ko si dvakrat omenila, zdaj imata WC ali sta našla neko alternativo? Imava kopalnico noter od januarja letos, tako da. Ok. Super. Ja. Ok, nekako sva predrseli čez tako neke teme, ki so se jih zamislili. Pa jaz imam zdaj tako občutek, da bi lahko ful še raziskovali, res. In tle bom tako sejem seme, da morda se srečamo v okviru projekta ali pa tudi izven, da vidimo, kaj se da skupaj tudi ustvariti, ali pa če se mi lahko nekako organizirano tudi od vas vaju učimo. A ne, mi na tem projektu v bistvu Scale Upcycling, mi med drugim tudi vzpostavljamo portal za mlade, kjer bojo izobraževalni moduli, pa snimamo podcaste, ki so sicer na YouTubu, pa bojo tudi polinkani na strani. Zbirali bomo tudi v bistvu iniciative ljudi, različne dogodke vezane na temo upcyclinga iz različnih držav evropskih. Želimo se tako nekako deliti znanje pa ideje mladih, ki jih pač ta tema zanima. In ja, ker si ti aktivna na tem področju, me zanima, če imaš kakšen nasvet, kakšno idejo za naše ustvarjanje na našem projektu. Ali pa tudi ti morda kakšno seme. Ja. To bi zdaj po moje Jošt imel več odgovorov tako iz rokava, ki je facilitator, ampak mislim, to, kar sebe raziskujem pa iz svojega posla in osebnega življenja, se mi zdi ful pomembno, tako kot si prej rekla, da nisi oblikovalka, pa v bistvu se mi zdi pomembno poudariti, da smo v bistvu v svoji naravi vsi oblikovalci, vsi ljudje imamo to potrebo, da osmišljamo stvari in predmete, to je v bistvu oblikovanje. Tako da, v bistvu, kar se mi zdi pomembno je, da ima vsak svoj vrtiček ustvarjanja, ker to v bistvu človeka prizemlji in hkrati mu da nek smisel pripadnosti in smisel tega, da je imel svoj vrtiček, ki ga je lahko oblikoval. Ta potreba v bistvu po individualnem oblikovanju se mi zdi ful pomembna, ker da res tako močne vezi spleteno v skupini in v posamezniku. To vidim tudi po sebi, ko sem prišla na to posest, ki je bila že v lasti Joštove družine pred mano in sem rabila nekje pristati in sem začela dobesedno svoj vrt ustvarjati in me je prineslo to, kar sem se tudi v tem procesu naučila, da lahko tudi naprej predajam, da ima vsak potrebo po nečem svojem, hkrati tudi v skupnosti, ne. Tudi imamo močno to, v bistvu, res si, tudi če se ne zavedamo, imamo močno potrebo po pripadnosti. Tako da to v bistvu.
Ja, v bistvu tako od enega vrtička ali pa študija, pa vrtička do trajnostne hiše, pa delavnic, pa širjenja okoli. Ja, morda ima res smisel, a ne najti nekaj takega, s čimer se ti lahko izraziš in pol rasti od tam naprej. Se mi zdi, da je to tudi eno tako lepo sporočilo pač za vse poslušalke, poslušalce, ki ste, hvala, zdržali z nama do konca. Bi želela, da bi lahko odprla tudi en tako live chat box, kjer bi lahko tudi ljudi vprašali, ampak recimo, da to preneseva na e-mail ali pa na klik na spletno stran. Tako da res vsi vabljeni, da si preberete karkoli, če vas je kjerkoli tema pritegnila, poslušajte ta impuls notranji ali kako in najte svoj vrtiček v tej zgodbi. Vesna, imaš še kaj za podeliti za poslušalke, poslušalce? Še kakšna beseda? Verjetno še veliko. To verjamem. Ja, ne, pač vabljeni vsi, ki začutite tudi, da se oglasite pri nama, samo to mogoče. Ker bova imela tudi, v bistvu imamo tudi namen to poletje med Erasmus 10 mladih ljudi, v bistvu tule. Ja, tako da sva odprta za te stvari in odprta za ljudi, če se dogovorimo seveda. Odlično, evo. Kaj bo to, Erasmus projekt, trening ali imata izmenjavo? Kako ste si zamislili? Ja, v bistvu je skupinska izmenjava. Prijateljica prijavlja, pa pri nama bo en teden se dogajalo, pri njej pa en mesec. Odlično, bravo, super. Evo, potem pa oči na peclje in ja, in za vaju in pač za vse, ki poslušajo, mogoče koga tudi pritegne, da se udeleži kaj takega. Super. Hvala, Vesna. Res še enkrat, zame je bilo res ful fajn. Nekako tako sem plavala, no, z pogledom tudi, nisem si predstavljala to hišo, tako da, če boš poslala kakšne fotke, bomo tudi objavili in dali zraven, da se vidi. Ja, ok, super, hvala.